Nekaj dobo sem rekel, kako pa da tako hitro, ne? Je pa rekla, med tednom me ni. Tako da iskrena hvala naši članici za to pozornost. Upam, da ne bo to prav mučeniško, ampak da bo bolj razsvetljensko, no? Razsvetljenska vrtnica. Dosti je bilo mučenikov. Dosti je bilo mučenikov, ne? Tako, evo, tole bom postavil nazaj. Julija, izvoli. Dober dan, zdravo vsem, ki ste se nam priključili danes na tem srečanju. Tudi tukaj v našem društvu imamo kar nekaj članov in rada bi vas povabila, da si mogoče vzamete svinčnik in papir, zato ker zagotovo bo v tem, kar bom povedala, vsaj ena stvar, ki jo bo zelo dobro takoj dati v prakso, da se premaknemo iz svoje cone udobja in začnemo živeti. In zdaj, za začetek, bi mogoče povedala, kaj pa je v bistvu zelo povezano s cono udobja. Da ne bomo takoj preskočili na cono udobja, bo to ta drugi del. In sicer eno čustvo, ki ga nam zadnjih 2 leti zelo intenzivno predstavljajo skozi različne kanale oziroma nas potiskajo v to čustvo. In to čustvo je strah. Zdaj, načrtovalci, jaz se ne bom danes toliko dotikala vsega tega, kaj se je dogajalo v teh 2 letih skozi to, kar bom govorila, vendar boste lahko sami povlekli vzporednice tudi z tem področjem. To se pravi, z vsem tem, kar se je dogajalo okrog nas. Hkrati pa ne samo s tem, ampak boste lahko vsako stvar povezali z različnimi področji svojega življenja. Tako z privatnim področjem, z družino, z službo, s poslom, lahko tudi v šoli, povsod v bistvu v življenju se nam pojavljajo te situacije, skozi katere potem lahko mi zrastemo in preskočimo korakec naprej iz cone udobja nekam, kar je nepoznano, ampak skozi to tudi zrastemo. Tako da, Mihaela, sem jaz dosti blizu. Ja, se sliši dobro. A se sliši dobro? Ja. Vse? Super. Ok. Dajmo najprej malo pogledati, kaj je strah. Strah je čustvo, ki ga sproža neka nevarnost ali grožnja in povzroči fiziološke spremembe ter tudi vedenjske spremembe, kot so recimo, da zbežimo, da se skrijemo, da zmrznemo. In ta strah se pojavi v različnih situacijah, predvsem se pa pojavi v sedanjosti ali v pričakovanju prihodnje grožnje. To se pravi, nekaj, kar je zdaj, kar je določen držljaj, ki je v tem trenutku, ali pa nekaj, kar nam predstavijo ali kar si zamislimo, da se nam bo zgodilo v prihodnje. Zelo močno primitivno čustvo se je to osnovno čustvo, ki nam je v bistvu pomagalo, da smo preživeli skozi zgodovino. Se pravi, treba je bilo zbežati pred sovražnikom včasih ali se z njim soočiti, treba je bilo zbežati pred tigrom ali pač ga tudi napast. Opozarja nas na nevarnost in to čustvo je mehanizem preživetja. Poglejmo najprej 2 odziva, ki jih strah sproži v človeku. Zdaj imamo prvi slajd, ja, kar daš lahko prvo sliko. Zdaj tukaj vidimo recimo, da je ali je strah resničen. Zdaj, dostikrat ste slišali, da strah je pravzaprav votel, zunaj ga pa ni. To je ena taka prispodoba strahu in seveda večina strahov, ki jih imamo ljudje danes,
ni resničnih, kar pomeni, da so umetno ustvarjeni. Samo približno, to zdaj govorim, bom rekla, ne iz nekega znanstvenega vidika, ampak če bi želeli te strahove, pač bi jih našteli in prešteli in potem bi nekje v 20% ugotovili, da je samo 20% tega strahu dejansko resničnega, se pravi tistega, kar se moramo res bati, vseh ostalih 80% pa je namerno ustvarjenega in namerno plasiranega na človeka, zato da bi živel v strahu in da bi potem kupoval produkte in storitve v tej družbi, ki bi mu ta strah odstranile, omilile oziroma da bi se človek počutil bolj varnega. Med drugim je taka stvar recimo zavarovanje. Ljudje so v večini primerov prezavarovani. Najbrž tega niste slišali, vendar v večini primerov so ljudje prezavarovani. In zdaj pa poglejmo te dva čustvena odziva na strah. Prvi je biokemični odziv, kjer se v bistvu naše telo odzove na ta strah z različnimi fizičnimi reakcijami, se pravi, začnemo se potiti, srčni utrip se nam poveča in adrenalin v krvi nam naraste in postanemo nekako bolj pozorni, kaj se bo zdaj zgodilo. Ta odziv telesa je znan tudi kot boj ali beg, to ste najbrž že slišali, in to je popolnoma naraven odziv telesa, kjer se naše telo pripravi na boj ali pa na pobeg, a ne. In ta biokemični odziv je značilen tudi za živali. Se pravi, biokemični odziv je enoten vsem živim bitjem. In če pogledamo primer, zebra se pase, ampak kaj je razlika med biokemičnim odzivom oziroma med človeškim in potem živalskim? Zdaj vam bom povedala, ker mogoče niste bili na to nikoli pozorni. Zebra se pase in napadejo lev. Ona v tistem trenutku doživi ta biokemični odziv in zbeži in začne bežati in beži. Recimo, da ima srečo, velikokrat ima tudi srečo, ali pa je tudi hitrejša, ali pa mogoče bolj zvita in mu pobegne. In ko je nevarnosti konec, ona pozabi na to nevarnost. Ona začne živeti naprej. Prav zanjo, v tistem trenutku, ko lev za njo ne laufa, nevarnosti ni več in ona živi naprej. Se pravi, ona pozabi na leva, ona ne razmišlja skozi, lev bo prišel. Človek pa tega strahu ne pozabi. To je bistvena razlika med nami in živaljo, recimo. In jaz bi vas rada pozvala, da se vprašate, ali je mogoče to nekaj, na kar moramo biti pozorni, kadar se soočamo s svojim strahom. Ker strah, ki ga imamo, nekaj strahuje, seveda prirojenega in je normalno, ne bomo šli v situacije, ki nas bodo ogrožale, ampak večino strahu, ki ga recimo imamo zdaj, pa predstavlja strah na podlagi preteklih dogodkov, kar je seveda po mojem mnenju brezpotrebno in nas samo hromi. Zdaj pa lahko daš mogoče drugo fotografijo, ki prikazuje ta strah, ki nas hromi. Zdaj, kaj vidite na tej fotografiji? Kaj vidite na tej fotografiji? Tako? Vrv vidite. Kačjo glavo. Ampak noter je kačja glava. Sigurno ste že slišali za pregovor, da kogar je pičila kača, se boji zvite vrvi.
To je najboljša prispodoba tega strahu, ki nas hromi in v bistvu nas hromi, da bi stopili naprej, ker se še vedno bojimo, da bomo naleteli na kačo in da nas bo pičila. Čeprav tam lahko pod milim Bogom ni nobene kače, ali pa tudi lih mi bi mogli imeti spet srečo, da bi nas na njo naleteli. In iz lastnih izkušenj vem, da je soočanje s strahom lahko zelo velik izziv. In da nas tako hromi, da enostavno se ne moremo premakniti naprej. Zato je to, kako se človek sooča s strahom, odvisno od vsakega posameznika. Tisti prvi biokemični odziv imamo večinoma vsi isti. Če zdajle notle spustijo tigra, jaz ne verjamem, da bo kakšen rekel, saj bo, on bo. Ne, nič se bat. Jaz mislim, da bi zelo hitro vsi imeli adrenalin na stropu, pa vsi bi, ne vem, probali zlesti čim višji na luster, če bi bil tukaj kakšen luster. Kar se tiče tega drugega, to se pravi drugega strahu, ki je pa v povezavi s tem, kako mi na njega reagiramo, ki ni biokemičen, ampak je dejansko tako odvisen od našega delovanja, pa lahko seveda vsak posameznik dela na tem, da ta strah premaguje. In tukaj se dotaknemo cone udobja. Ker cona udobja je nekaj, je cona, v kateri se mi počutimo varne. Pa čeprav mogoče ni tako zelo varna, je pa udobna. Se pravi, imamo nek strah in se bojimo iti naprej, večinoma gre za neko prihodno delovanje ali v neko spremembo, in ta strah je pravzaprav plod naše domišljije. Verjamemo, da je ta strah del nas. A v resnici je to, da se večina tega straha drži, zato ker se z njim poistoveti in ker verjame, da je to del njegove osebnosti, nekega pač človeka, ne? Na kateremkoli področju. In zdaj asociacija na zadnji 2 leti. Strah, kaj je bil največji strah, ki so nam ga skozi cepljali? Največji strah. In to je zelo strah, ki je v bistvu v čisto vsakem človeku, dokler ga ne osvesti. To je strah pred boleznijo in pred smrtjo. Zdaj, kako se soočati s tem strahom? Tako, da greš in raziščeš, dobiš informacije, najdeš tisto, kar je res, pozanimaš se, kako nastane bolezen, soočiš se s tem, da enkrat bomo vsi umrli in da nikoli ne vemo, kdaj se bo to zgodilo. Lahko, da je jutri, lahko je danes popoldne, lahko pa še 50 let ni. Ne. In ko vemo te stvari in ko to osvestimo, si rečemo, česa me bi bilo pa pol strah? Ker pa ljudje tega niso osvestili, ampak so bili hipnotizirani iz vseh stvari, s katerimi so jih mediji in vsi okrog bombardirali, so ostali v tem strahu. Se pravi, so bili ohromeli, dobesedno ohromeli od strahu, kaj se bo zgodilo, če bo to in to in to in to se zgodilo. In ničesar na tem svetu ni, česar ne bi mogli preživeti. Vsak strah lahko premagate, če ste pripravljeni poiskati odgovore. Mogoče naslednja fotografija. Bom se takole malo umaknila na to stran. Tole je v angleščini, ampak poanto, ki sem jo zdaj v slovenščini povedala, je recimo tukaj dobro se vidi, poglejte, človek se skriva, ta prestrašen obraz. Dejansko v angleščini sem to pobrala, zato ker mi je bil zelo zanimiv
nikakor ne morem pobegati ven od tele kamere. Da, se pravi, zapomnite si, ničesar na svetu ni, česar ne bi mogli preživeti. Ničesar. Vsak strah lahko premagate, če ste pripravljeni poiskati odgovore. Ok? Dajte probati to začutiti. Vsak strah. Če pa seveda niste si pripravljeni soočiti s svojimi strahovi, jih pa najverjetneje, jaz bi kar rekla 100%, ne boste presegli. In o tem sem jaz govorila že v dostih mojih predavanjih, da je zadnji, ampak res zadnji čas, da začnemo delati na svojih strahovih, ki so zelo povezani s cono udobja. Zadnji čas je. Če ste bili pozorni in ste se pogovarjali z ljudmi, ljudje enostavno ne upajo pogledati v svoje strahove. Ne upajo. Ne govorim to zato, ker bi bila jaz popolna in jaz pa čisto vse svoje strahove upam pogledati. Ampak delam na tem, da vem, kateri so moji strahovi in tudi delam na tem, da do konca svojega življenja pogledam vse moje strahove in se z njimi soočam. Tako da imam še kar nekaj dela. A lahko daš kar naprej? Zdaj, kako se soočiti s svojim strahom? Tako da skočiš. V strah skočiš, najprej si pridobiš informacije, potem pa greš naprej. Oziroma ta prvi korak, ko narediš že iz te cone, kjer ti je pač udobno, je že prvi korak premagovanja strahu. In predstavljite si, da imate en hrib, na katerem stojite, in na drugi strani morate skočiti čez. In v spodaj je sicer zgleda zelo globok, ampak mogoče pa tudi ni, samo zgleda tako. Tako da ne gre za boj proti strahu, ker proti čemer se borimo, temu dajemo moč. Ne gre za boj, ampak za soočanje s strahom. To je pomembna razlika. Ne borimo se proti strahom, ampak se z njim soočimo, stopimo v njega in rečemo, kaj nam boš naredil? Nič mi ne moreš. In dejansko pol strah naredi sam in ga ni več. Zdaj pa bomo pogledali nekaj učinkovitih načinov tega soočanja s strahom, preden gremo v tisto cono udobja, ker te načini so tisti, ki nam bojo pomagali, da bomo potem to cono udobja zapustili. Tam se bomo pa soočali, ampak preden se začnemo soočati s strahom in gremo ven, je zelo dobro narediti nekaj. Zavedati se tega. Zavedati se, da vi niste vaš strah in da gre samo za odziv na določeno situacijo. Se pravi, zavedati se. Če nič ne narediš, če ne želiš pogledati, če se pokriješ s kovtrom čez glavo in rečeš, mene ni strah, v resnici te pa je. In naslednji način je sprejemanje. Se pravi, sprejmemo ta strah, priznamo ga. Predstavljati si, da je strah kot en cepetav majhen otrok. Kdaj ponavadi otroci jokajo v smislu in cepetajo? Razen mogoče, če želijo kaj, da jim kupite, ampak v resnici takrat, ko želijo našo pozornost. Res je, a je tako? Ko želijo našo pozornost, veliko tudi odraslih ljudi tako delujemo. Jaz bom pač govorila, da tudi jaz mogoče kdaj. In če ne damo takim ljudem pozornosti, še bolj cepetajo in se še bolj kričijo in so še bolj želijo biti opazni. Zato je ta naš strah v bistvu želi nam nekaj sporočiti in prej, ko se bomo z njim soočali, prej, ko mu bomo dali to pozornost, lažje ga bomo obvladali. Tretji način je prepoznavanje.
kar pomeni, da moramo točno vedeti, česa se bojimo. Bodimo zelo natančni pri tem, ker dostikrat se za enim strahom skriva drugi strah, ki je pravzaprav primaren. In ne vem, mogoče nekdo, ki se boji zboleti, se v resnici boji umreti. Nekdo, pa ki se boji zboleti, da bo zbolel, se boji zdravnika. Ne vem, nekdo se boji, da bo ostal sam, če bodo njegovi zboleli in umrli. Se pravi, on se ne boji v resnici bolezni in smrti, ampak se boji, da bo ostal sam. Zato je pomembno, da te strahove prepoznamo in da začnemo živeti tukaj in zdaj. Eden izmed načinov, kako strah obvladujemo, da začnemo živeti tukaj in zdaj. Ker strah je večinoma povezan z neko preteklostjo, z nekim dogodkom, ki se nam je zgodil v preteklosti, ali pa z prihodnostjo, ker ne vemo, kaj se bo zgodilo in nas je strah. Ko smo pa tukaj in zdaj, tega prostora za strah ni. Tukaj smo, predvsem zdajle tle živimo, gledamo, se veselimo, karkoli bo jutri, karkoli je bilo včeraj, trenutno ni pomembno. In v takih trenutkih, ko vas je strah, ko razmišljate za naprej, ali pa zdajle, kaj delajo? Stalno strah pred vojno. Strah pred vojno. Pa saj sam strah, pa vsi mediji delajo samo na strahu. In v takem trenutku je pomembno, da se osredotočimo nase, na svoje dihanje, na svoj, to, kaj jaz čutim. Zato, ker ljudje dostikrat potem gledajo, recimo tako stvar, strah jih je in potem namesto, da bi pogledali in rečeli, ok, strah me je vojne. Seveda, normalno, saj nihče ne želi vojne. Grejo in si, ne vem, odprejo pivo, pa mogoče še kozarec vina, pa začnejo jesti, ker s tem ta svoj strah zakrijejo. Zato je res pomembno, da sebe opazujete, ni važno drugo. Večina medijev želi, da stalno imate pozornost drugje, na drugih ljudeh, na sosedu, ta je rekel to, on je tak, tretje to, v službi je vedno, nikoli ni to, nimaš niti časa, da bi se na sebe, da bi vase pogledal, kaj pa ti čutiš. In pri premagovanju strahu oziroma soočanju s strahom je najpomembnejša stvar, da se osredotočite nase in da sebe sprašujete v vsakem trenutku, kaj čutim in kako sploh, za česa me je strah. Naslednje soočanje je lahko pisanje. Pisanje dnevnika, pisanje kar tako, samo pisanje, samo da damo te svoje misli, ki so lahko povezane s strahovi na različnih področjih, ven na papir. Česa nas je strah, zakaj nas je strah, iz česa to pride, kaj se nam je zgodilo. In v tem primeru boste dali ta strah ven. To je en izmed dobrih načinov za začetek. Seveda se bo ta strah spet pojavil, če ga ne bomo ozavestili, vendar nam bo pomagal, da bomo lahko šli naprej. Naslednji je, da si rečemo, vse enkrat mine. Vse enkrat mine, tudi tega bo enkrat konc. In s tem sicer ne rešimo tega, kar se dogaja, ampak ta svoj strah transformiramo, da lahko gremo naprej v akcijo. Naslednje 3 še na hitro bom vam predstavila, kako recimo še se lahko soočite oziroma soočite s tem strahom, da lažje greste naprej, je preverjanje, ali je ta strah resničen, ali je implementiran skozi medije, skozi sosede, skozi službo, skozi mamo, ali je
vaših realnih izkušenj ali je celo iz vaše domišljije. In ko enkrat vsaj to vidite, ok, strah me je zato, ker sem videl na televiziji to pa to. Mene je zdaj strah, da bo tle. Kaj pa lahko jaz naredim zdaj, v tem trenutku, da se soočim s tem strahom, da grem naprej, da ga obvladam pri sebi? To sta dva koraka, ampak najprej moramo ugotoviti, a je to realno, da je mene strah tega, toliko, da ne spim cele noči in sem potem totalno konc, ne morem ne delati, ne živeti, ali je to pretirano z nekim namenom in tega ne želim. In ko enkrat to razpoznamo, potem lahko gremo naprej v akcijo in lahko rečemo, ok, primer, strah me je, da ne bom naredil izpita na faksu. Strah, ne morem, strah me je. Ok, kaj lahko naredim? Ja, nič, lahko grem še enkrat skozi in to je to. Pripravljen sem in grem. Dejansko, kaj lahko naredim? Če pa ne morem nič narediti, pa potem rečem, ok, ne morem nič narediti, čez 2 ure imam izpit, grem pisati. Se pravi, odločil sem na podlagi tega, kaj lahko naredimo. V trenutku strahu, recimo, jaz bom govorila tudi iz lastnih izkušenj zato, ker vem, kako je, ko ljudje izgubijo službo. Ali se ločijo, ali izgubijo partnerja, ali karkoli. In v takem trenutku te strah ohromi, kako boš ti zmogel to sam, kako boš šel lahko v novo službo, ali jo boš našel. Zato je takrat pomembno, ko predelujemo ta strah, da pregledamo svoje uspehe, da pogledamo, kje smo dobri, da kaj nam pa vseeno nam je uspelo v življenju, kakšni so, s čim se lahko vseeno pohvalimo, ker dejansko v tem strahu vidimo samo to, kar nas je v tistem trenutku prizadelo ali pa ustrašilo, česar se bojimo, in pregled svojih uspehov nam bo pomagal, da bomo šli naprej, ker ugotovimo, da smo mi vseeno en krasen človek. Upam, da si dostikrat to priznate, ker je to zelo pomembno, ker imamo vsi in dobre in slabe lastnosti in vsi delamo napake, ampak smo večinoma vsi imamo zelo veliko dobrih stvari, za katere se lahko pohvalimo, ampak se premalokrat in se tega ne zavedamo. Ter zadnja stvar je, da smo hvaležni. Ker dejansko smo hvaležni lahko za marsikaj, bojimo se pa samo ene stvari in tista nas hromi. Ok, zdaj smo pa prišli naprej, lahko dava tole sem dala pa zato, ker ko enkrat to Platonovo jamo ali Platon's cave smo mi že predelovali. In tukaj je dobro prikazano, kako te strahovi, ki so dejansko samo neka iluzija, kako te strahovi nas strašijo, da ne gremo ven, da ne gremo naprej, da ne gremo v boljše življenje, da ne gremo v boljšo vezo, ki nas bi bolj izpolnjevala, da ne gremo v drugo službo, kjer bi bili bolj kreativni, in ostajamo v neki coni udobja, ki je pravzaprav zelo neudobna. Ta jama je res prispodoba toliko enih stvari, da se lahko vedno nanjo spomnite, ko vas bo strah, da je strah samo tista lesenca na zidu te jame, ki vsem tistim, ki so tam v zadju, onemogoča, da bi stopili preko zidu, preko tega ognja in šli ven na sonce v lepše življenje. Zato bomo zdaj šli pogledati, kaj pa je edina pot, da zrastemo, da se razvijemo in da zapustimo varno zavetje tega poznanega, čeprav včasih zelo neudobnega. To se pravi, da zapustimo cono udobja oziroma neudobja. Lahko daš kar naslednjo še fotografijo. Zdaj boste videli, kako sta ta strah in ta cona udobja povezani. Dostikrat
nas s to cono udobja nam skozi govorijo v smislu poslovnih uspehov. Moraš stopati iz cone udobja, zato da boš poslovno uspel. Ampak cona udobja je v vsaki življenjski situaciji in ne samo v poslu. Povsod, kjer se pojavlja strah in povsod v družini, v osebnih odnosih, v prijateljskih odnosih, na avtobusu, povsod. Cona udobja nam na prvi pogled deluje super, fajn, prijetno, ampak v nas v resnici vleče nazaj v tisto jamo. Preprečuje nam, da bi svoj potencial izkoristili in da bi živeli polno življenje. Zdaj bomo o coni udobja par stvari. Vsak človek si želi živeti lepo življenje, biti pomirjen, srečen, zadovoljen, bogat, rečemo, rad da ima, da se dobro razume z prijatelji, z družino. In ko se pojavi neki, ampak večina ljudi nima na vseh področjih vse BP. Ne večina, noben človek nima na vseh področjih BP, da rečeš, temu pa vse laufa. Vse ima, in zdravje, in denar ima, in prijatelje ima, in srečanje, in super frizuro ima, in postavanje ima. Ga ni človeka, ki ne bi imel situacije, iz katere bi se mogel kaj naučiti. Ga ni. In današnja družba nam ves čas prodaja to udobje, da pač moramo živeti, kaj vse moramo imeti, da bomo bolj udobno živeli v tej coni udobja. A vidite, kako nas to premeteno vodijo v to, da bi nam bilo skozi udobno. V bistvu smo postali sužnji udobja. Sužnji. Delamo cele dneve za denar, s katerim bi nam bilo lažje in bi nam bilo bolj udobno, ampak v resnici je edina pot, da se soočimo s tem in da gremo naprej skozi neudobje. Se pravi, nam bo bolj udobno potem, ko bomo šli čez to neudobje in s tem samo prikrijemo neudobje in mislimo, se nam je pa zdaj bolj udobno, ko lahko peremo na stroj, sam pa klikneš na stroj, pa voda pa ti upere. To je, mislim, sigurno, da je bolj fajn, ampak zrastali bomo pa samo skozi cono neudobja, to se pravi, ko bomo enkrat šli naprej. In zato vsi tisti, ki mislite, da bomo rešili situacijo samo s tem, da nam bo bolj udobno, ste zelo v veliki zmoti. Jaz sem to spoznala in najbrž še marsikdo, da je napredek možen samo skozi to neudobje, ko stopimo ven iz te cone. Zdaj, kaj je cona udobja? Cona udobja je neko poznano stanje, v njej se nahajamo in delujemo tako, kar nam na videz odgovarja. To je kot ena rutina, je območje delovanja, ki nam je poznano, varno in je predvidljivo. Vendar so to samo navade in omejitve, ki so nam ne samo prijetne, ampak so lahko tudi neprijetne in nas ovirajo pri tem, da bi šli naprej, da bi dosegli neke cilje in so celo, ta cona udobja je lahko celo slaba za naše zdravje. Recimo, ne? Saj nam je udobno, fino gremo povsod po te pekarske izdelke ali pa, ne vem, čokoladico ali pa pač saj ni važno, kaj radi jeste, ampak trgovina na vsakem vogalu, ogromni hladilniki, super nam je udobno, a ne? To so nam zdaj naštimali, koliko je to fajn in udobno, imaš lahko ogromen hladilnik, poln, pa noter imaš same zdrave stvari. Ja, imaš, ali pa tudi ne, odvisno, koliko si pameten, ko greš v trgovino, da te ne zapeljejo s tistimi svojimi marketinškimi triki. In zdaj, s temi
v tej coni s temi smo zelo domači, s temi navadami, no, in se jih težko ločimo od njih. Najdemo polno razlogov, zakaj nič ne moremo. A ne? Tako pač je, tak sem, pač jaz radim. Ne moram zamenjati službe, ne moram, imam kredit, to bi bilo preveč tvegan. Ziher ste slišali koga že to, ali pa ste tudi sami kdaj rekli, tudi jaz. Ne morem, nimam telovadba, kakšna den nehi, nimam, imam, toliko sem obremenjen, konc, ni šans, da je začnem telovadati. Ljudje imamo v bistvu radi udobje in se s tem ne bi se radi soočali z nekim neudobjem. Ker takrat, ko smo v udobni coni, nas manj skrbi, ampak sam navidezno. Manj smo nervozni in nemirni, ker pač tako na površini je vse tako, je fajn, je udobno. Ampak nekje vseb nas pa skozi črv dvoma, pa šraufa, kaj pa če, mogoče bi pa šel naprej, kaj pa mogoče bi šel v drugo službo, sam res, ne morem več tega delati, ne morem si predstavljati, da bom to še 20 let delal. Ampak ne, ampak mi je pa fajn, zdaj tam že vse poznam, pa še parking imam vzadi, pa dobro, se plača, ni tako tudi, ne vem kaj, ampak dobro, pač sej vseeno tudi, če delam po 10 ur. Kaj pa bi bilo lahko drugje? Mogoče bi bilo pa drugje še slabše, kaj pa vem. Tako da ta občutek varnosti in nadzora, ki jih imamo skozi to cono udobja, sta drugače to sta dve temeljni psihološki potrebi in sta nujno potrebni za to. Za človek je to je normalno, to je človeku popolnoma normalno. To, da vseeno človek rabi za rast in razvoj spremembe in samo spremembe so temelj napredka. Samo spremembe. Zdaj, še ta varnost in nadzor bi mogoče samo, bi samo malo obrazložila, zakaj nas toliko fopajo s to varnostjo in s tem, da imaš vse pod kontrolo, a ne, zakaj so ljudje v današnjem času nekateri obsedeni v bistvu z nadzorom in s to varnostjo. Sigurno ste tudi koga poznate ali pa imate tudi sami kakšno tako lastnost, da ste control freak. Da mora vse, kje je otrok, kaj dela, iz šole je naredil, to je naredil kaj pa jedo, a ni jedo, je pa mi posodo, kje pa mož je tam, a je on to, kako bomo pa šli, kdaj bomo šli zdaj na počitnice, ampak zdaj, če ne bo to, bo pa to, kaj pa če bo PCT, pa ne bo, mi pa nimamo, a bomo šli. In nimaš kontrole in ljudem se zmeša. Ljudem se zmeša in potem ker nimajo te kontrole, postanejo zlobni, enostavno postanejo nesramni, postanejo posesivni, ker ne moreš imeti kontrole nad vsem. Ne moreš. Ampak nas spet filajo, da moramo imeti kontrolo. Ni res. Oni hočejo imeti kontrolo. Mi pa ne rabimo kontrole na tak način. Tako da vse, kar se vam zdi, da brez nečesa ne morete živeti, dajte se vprašati, je to vaše, a vas je to nekdo prepričal, da brez tega ne morete živeti. To, da imaš ti pod kontrolo, koliko imaš temperature doma v hiši, oprostite, ampak to je pa halo, da jaz že zdaj doma vem, ker imam na daljinca vse, zdaj imamo pa 18 stopinj, to je super. Pa bomo imeli pa čez 2 ure, bom pa jaz pržgala, da bo pa 20. To je pa res. Kontrola nad temperaturo v domu. Mislim, halo. Nikoli ne moreš imeti vsega pod kontrolo in tudi varnost 100% ne obstaja. Ne moreš se zaščititi pri vseh možnih produktih, ki vam jih zavarovalnica ponuja. Ne moreš se zaščititi pred življenjem, ne moreš. In prej, kasneje boste to spoznali, lažje boste živeli, pa še denar boste prišparali. Jaz sem bila včasih v zavarovalnici, še 14 dni sem, tako da, pa bomo pa videli. O glavnem, življenje se spreminja in mi se spreminjamo z njim in zato
so te cone obdobja, ki so v bistvu neudobne, niso dobre za nas, nas zadržuje nazaj, tiste, ki jih moramo premikati, to se pravi, jih širimo. Tale mikrofon skozi, upam, da nič ne ropota, jaz ga skozi malo božam. V glavnem, ena stvar je miselna cona obdobja. Zdaj lahko greš naprej, Mihael, mislim, da imam še... Tako, ko gledamo, cona obdobja včasih mislimo, da je pod našim, da je okoli nas, ampak cona obdobja je bistveno, da se razširja v vse strani. To se pravi, ne samo okoli, ampak lahko tudi gor, tudi dol. Vse možne stvari v strani okoli nas. In s tem, ko pogledamo na svet na drugačen način, pa na svoja prepričanja, ko pogledamo svoje prepričanja in pogledamo, a so ta prepričanja tista, ki nas dejansko podpirajo, vidimo, v kakšni miselni coni obdobja smo. Se pravi, dve coni obdobja. Ena je ta miselna cona obdobja in pa druga, ki je fizična cona obdobja. Tako bi jaz to razdelila. Obedve se pa zelo povezujeta. In ta miselna cona obdobja je zelo nevarna. To je tisto, kar jaz bi rekla, da še bolj kot fizična cona obdobja. Predvsem so tukaj noter prepričanja, ki se jih nismo pripravljeni odpovedati, ampak predvsem zato, ker v njih niti ne dvomimo, niti jih ne raziščemo, od kod so prišla in niti ne vemo, kako močno vplivajo na naš vsakdan. Zato je pomembno, da vseeno, če želimo iti naprej, če želimo nekaj spremeniti, da pogledamo ta svoja prepričanja in te predpostavke. Recimo, želimo iti v drugo službo, ker nas ta služba ne veseli. Zelo enostavno. Pač ni drugega razloga. Res nas ne veseli, ne bi več to delali. Tako je bilo pri meni tudi. In namesto, da bi mi to zaupali, šli naprej, rekli, ok, poiskali nekaj, kar nas veseli, rečemo, joj, ne, se še ni čas, no, zdaj sem zdaj tle, če še ne 2 leti, pol bom pa, ta cajt bom jaz nekaj najdel, pa pol bom to si pripravil, pa rabim pisarno, pa rabim to, tako da se bo, čez 2 leti čas pa bo, no, in ta pravi čas večinoma nikoli ne pride, ker zmeri si najdemo nekaj, kar še ni dovolj zrelo za to, da bi šli. Seveda ne greš, velikrat ne greš, kar skočiš na glavo, ne greš kar, ne, ampak vseeno malo razmisliš, to ne pomeni, da moraš kar skočiti, ampak ne predolg časa, ker leta grejo naprej. In zato mi ostajamo v tej coni obdobja toliko časa, ker vidimo ovire. In namesto, da bi videli priložnosti, vidimo vse, kaj vse nas bo oviralo pri tem. Lahko daš kar naprej še eno. In zunaj cone komforta se dogajajo tiste spremembe, ki so pomembne za nas. Ta magija. In zato je pomembno, da se tega tudi zavedamo. Če želimo spremeniti nekaj v svojem življenju, moramo iti ven iz naše cone komforta. Tako tudi recimo fizična cona obdobja, ki je v naslednjem, to je zato, da vas malo spomnim, da ko boste razmišljali, kje ste, v kateri coni vi zdaj ste, ali pa kje sem jaz, da vas na to tudi spomne. Lahko daš naprej. Fizična cona obdobja je pa nekako takole, pripravimo se, da bomo nekaj naredili, rečemo, da se bi mogli začeti malo gibati več, pa ne samo zato, ker bomo bolj izgledali, s tem se bomo bolj počutili, ampak bomo tudi bolj zdravi. Zato je tudi pri tem to je lahko en korak, kako iti ven iz te cone. Obedve coni sta zelo povezani in največkrat se zgodi to, da ko mi v eni coni, recimo, da se odločimo, da bomo začeli
da bomo začeli telovaditi, se gibati, skozi vemo, da se bi bilo fajn, pa dovolj je že, da gremo na sprehod. Se začnemo tudi v drugih, to se pravi v miselnih conah spreminjati. Zato to govorim, koliko je to pomembno. Ne rabite, tudi če bi želeli recimo zamenjati posel, pa niste dovolj pogumni v tem trenutku, ali pa ni še čas, dajte provat pri fizični coni obdobja nekaj narediti. Dajte spremeniti neko navado, zato da vam bo neprijetno. Ker vsaka navada nam vzpostavlja to, da nam je prijetno in nam je že fajn in kar ne moramo iti ven, pač jaz to delam že toliko let, meni je top. Ampak če želimo recimo tam spremeniti, lahko tukaj samo začnemo nekaj drugega delati. Zjutraj vstanemo pol ure prej in naredimo 20-minutno vadbo, recimo zdaj, ko sem na tej vadbi. Ali pa, ne vem, peljemo psa na sprehod pred službo, ne pustimo, da to naredijo otroci. Iz tega, to nam bo nekaj časa neudobno, potem nam bo pa postalo udobno, ker se bomo tega navadili. In zakaj, za konec bi pa malo pogledala samo, zakaj je dobro, da stopimo iz to neudobja. Imam jaz še kakšna taka, mislim, da je še. Ja, to je še ena situacija, ki je v bistvu cona obdobja po nekem težkem obdobju, nekem težkem dogodku, ko kdo umre, ko se ločimo. In v takem primeru se zna zgoditi, da tudi v tej coni ostanemo predolgo in se tega niti ne zavedamo. Recimo, da mama je pač se ločila, v glavnem preživela je to, ta žalost je šla naprej, uredila si je nekako življenje, ne vse, ampak ona ostaja ves čas z svojimi istimi prijatelji, ker se tam počuti varno, sprejeto. Ampak če želi spoznati nekoga drugega, druge prijatelje ali pa ne vem, mogoče drugega moškega, potem bo morala iti v drugo družbo, drugačno, pač med druge ljudi. In spet ta cona obdobja, ki je prej sicer pomagala preživeti ta čas, težek čas, jo zdaj ovira, jo drži nazaj. Zato mora zbrati pogum, reči, česa me je strah, ja, ne vem, kako se bom obnašala, se bom znala, kaj pa če bo to, kaj pa če bo to. Pogledati v te strahove pa reči, ja, ampak klej, dan pa lahko pride sam poštar ali pa vodoinštalater. To se pravi, moram iti ven, a ne? Ok, to je še ena cona obdobja, ki je tako, dostikrat se lahko zgodi, a ne, Mihajl? A je tako? Pa še te zdaj počasno jo več hodili, očitno, ne vem, nam bojo kar roboti popravljali, ni več poklicni šol, poštar bo lihkar bo samo še po elektronski, droni bojo, tako da, lej, ne vem, čeprav slab kaže tole Mihajl s temi. Se ljudje že, zdajte, 2 leti je bilo, so skoraj bili doma zaprti od strahu, da ne bo jih slučajno kar po zrak kaj ubil. V glavnem, zakaj je dobro, da stopimo iz cone obdobja? Zato, da ne zamudimo novih izkušenj, novih izzivov in novih priložnosti. Zato, da odkrijemo svoje potenciale, da odkrijemo svoja nova znanja, ki jih imamo, ampak se jih niti ne zavedamo, čeprav so nam cel življenje govorili, da mi pa nismo za to, mi pa vsebniki čutimo, da mi pa bi bili za to. Zato, da stopimo iz tone obdobja, da smo bolj prilagodljivi, ker na nove situacije lažje reagiramo in nam ni toliko neprijetno, a ne? Tudi ko je nepoznana situacija, se hitreje znajdemo, hitreje reagiramo, ne pa da spet da nas je en s kamnom po glavi, ja, kaj pa zdaj, ja, a ne. In čeprav nam vsako tveganje ne prinese dobrih rezultatov, lahko se zgodi tudi to, da, ne vem, odpremo posel, pa nam ne uspe, ali pa mogoče v prvem letu, pa drugem, pa v tretjem, ali pa ga moramo zapreti, ampak mi še skozi to želimo.
To ne pomeni, da smo neuspešni, da moramo iti nazaj v jamo sedeti. To je samo bil korak na poti iz cone udobja v novo cono udobja, kjer nam je bilo neudobno, kjer smo dobili nove izkušnje, nove spoznanja in v bistvu ne obstaja neuspeh, obstajajo samo različne stopnje tega učenja in različne stopnje načinov, ki niso pravi. Zato v življenju vedno pride do sprememb. Edina stalnica je sprememba. To so nam včasih govorili, pa nismo razumeli, ampak zdaj pa vedno bolj to razumem jaz. Zato in moramo da zapustimo cono udobja, ne pomeni, da naredimo neko drastično spremembo. Začnimo z majhnimi koraki, začnimo z vsakdanjimi majhnimi koraki, karkoli, naj bo to pri hrani, pri knjigah, pri lokalu, da ne gremo v isti lokal, ker že z istimi frendi, z isto šminko kupujemo že 100 let. Ne vem, v istem frizerju imamo isto frizuro že. To so take malenkosti, ki nas bojo dale malo ven iz neudobja, ki ne bo čist, ne vemo, kako bo to izgledalo, ampak je ta majhna sprememba lahko na koncu ima zelo ogromno pozitivnega. Zato, Madonna, tale tema je tako obširna, jaz bi tole govorila še ne 3 dni, ampak ne bom. Tako da lahko pa kdaj se kje dobimo, pa še kakšno na to rečemo. Za konec bi vam podala, ali pa bi vam podala eno, lahko da še naprej eno. Primer ni tole, ni neka rečna žival, ampak to sem jaz. V enem izviru Kamniške Bistrice zmrzujem in se tresem in hočem ven pobegant, ampak se ne dam. In ta izkušnja z mojim strahom, pa ne samo strah pred mrzlo vodo, to je veliko globja stvar. To je nekaj, kar narediš, nekaj, kar je popolnoma izven tvoje cone udobja. Saj ne boš kar umrl noter v tej vodi, mislim, dobro, eni imajo tudi strah, da bo, ne vem, ji bo kapal, pa to, ampak to jaz nisem imela tega straha, ampak da greš v ledeno vodo in si noter in da premagaš ta sebe, še zdaj me je strah, jaz bom spet šla, sem že šla, ampak bom še šla, pa ne misli, da ko te prvič premagaš strah, da je pol kar za zmeri dober. Ni, večinoma ni. Rabiš iti še enkrat pogledati ta strah, pa še enkrat. In skozi to izkušnjo iz te moje cone udobja, ki sem navajena, da mi je toplo, da Bog ne daj, da me zebe, sem jaz zelo zrasla in to mi je pomagalo tudi v službi, da sem šla čez te stvari, kot tudi zdaj grem in si mislim, če sem bila not v tej vodi 4 minute, pa pol bom tudi s telimi zrihtala tako, da mi nič noben ne more. Tukaj dobite moč in poiščite si skupino, poiščite si človeka, poiščite si nekoga, prijatelja, ker je za začetek, če ne želiš iti sam ven iz te cone udobja, ful lažji, ker se podpiraš, ker si, ko en bi mal scagal, rečeš, ne, dej, gremo naprej. Tako da cona udobja je nekaj, kar nas okolica ves čas meče ven iz te, ne, načrtno, in mi želimo ostati noter, mi ne bi nič drugače, ampak v resnici nam delajo uslugo, ker nas želijo spraviti iz cone udobja, mi pa se držimo kot klop. Bodite veseli, da lahko greste ven, ker samo skozi to boste zrasli in samo skozi to se boste lahko soočili s svojimi strahovi in pa pridite pa mi rečete, Jasna, moram ti povedati, to pa to sem naredil in bom ful vesela, če sem koga inspirirala, ker časi so za to
da se soočimo s strahom in da gremo iz tone obdobja in da nam noben nič ne more. Tako da hvala za pozornost, to je bilo to in se vidimo v kakšnem drugem videu. Hvala, Julija. To je bilo dosti bogato, odlično. Še enkrat iskrena hvala in mi gremo zdaj iz cone obdobja predvidljivega predavanja za 15 minut v nepredvidljivo pauzo, kjer pač se dogajajo stvari nepredvidljive. Tako da upam, da bomo vsi v 15 minutah zrasli, napredovali, se kaj novega naučili, si kaj novega povedali, potem se dobimo pa čez 15 minut zopet v predvidljivi coni, ko bo z nami Eveljana. Se slišimo in vidimo čez 15 minut, se pravi, to bo 17:15. Ok, hvala lepa za ta čas.